Mystical Crown in Leone 3, Zvonko Ostrc v Sulkiju. Pozdravi vas, boss. Dva tekmovalca prihajata z Kleva Jan. Na štartnih pozicijah 3 in 4. Kako bo štartom to pot? Dva sta zelo uspela, tudi tretji. Kdo je takole odlično poštartal? Ali je to mladi Gašper Jan? Se kaže, da je Ikara odlično poštartala. In da vodi tole dirko, ali pa je to Imbros. Precej mi zastira pogled tudi avtomobil, ki spremlja seveda tekmovalce, v prvem snemalna ekipa, v drugem sodniki. Torej, zagotovo vodstvo ali Imbros ali Ikara, to bomo sedaj videli, in tudi ostali so povsem blizu, tako da ne bo nikakršnih težav, da bi še ujeli morda tisto vodečo mesto. Tako kot sem dejal, Ikara v vodstvu, na drugem mestu Serena, potem Party Time, tu je že tudi Kublai Khan v odlični formi in Ina Vision Vita, tudi ostali so povsem blizu, razen nekoliko je za ostala petica West Virginia. V vodstvu še vedno štartna številka 4 Ikara MS z mladim Gašperom Janom, sedaj se prebija na drugo mesto Serena z Ive Dovžanom, ki že poskuša napasti tam vodečo Ikaro. In ali mu bo to uspelo? Serena je bila na začetku sezone izvrstni formi, kot sem dal, poškodbe so je preprečile nastope in vse kaže, da se Serena s Ive Dovžanom prebija v vodstvo. Ali bo po prvem tekmovalnem dnevu v Ljutomeru, aprila, na velikonočni ponedeljek, Serena zmagala na 9. tekmovalni dan? To bomo kaj kmalo videli, sicer pa pritisk tudi ostalih. Močan pritisk ostalih v ozadju, tako da je težko reči, tudi Ina Vision Vita pričenja s finišem. Do sedaj sila zanimive napete dirke, kdo je tisti, ali pa je Joško Judež tisti? Ne, vendarle številka ena, Ina Vision Vita, vodstvo sedaj. Kublai Khan poskuša, ne, Ina Vision Vita zmaguje. Potem na drugem mestu Kublai Khan, na tretjem mestu Serena.